Pozdravljeni. Če na kaj v teh vročih dneh mislimo na vodo, tisto, ki dela škodo, in vodo, ki nas odžeja ter je prepotrebna za pridelek na vrtu in poljih. Tako so namakalni sistemi v sušnih obdobjih več kot dobrodošli. Tega se zavedamo tudi tod okrog. Beseda o četrti fazi izgradnje namakalnega sistema v občini je tekla tudi na minuli seji občinskega sveta Ormož. Dela za izgradnjo četrte faze namakalnega sistema v ormoški občini, ki ga nameravajo graditi s pomočjo državnih in evropskih sredstev, tudi letos ne bodo stekla. Vzrok za to pa so prezahtevni in predolgi postopki za ureditev vse potrebne dokumentacije. Danes smo dobili za 6 zaokroženih območij namakalnega sistema v bistvu zadnjo odločbo o uvedbi namakanja. S tem se površine delno zmanjšujejo zaradi določila ministrstva za kmetijstvo. Namreč predhodno smo v drugi in tretji fazi že določene površine imeli obdelane, vključene v uredbi o uvedbi namakanja, ki pa niso bile zgrajene, zato smo tiste hektarje izločili. Bomo pa z tem investicijskim programom zgradili tudi na teh področjih namakalni sistem. In sicer to so območja katastrski občin Cvetkovci, Trgovišče in Velika Nedelja. Vseh pogodb, ki so podpisali lastniki, je 129 hektarjev. Teoretično pa bo možno po izgradnji, če bodo vsi podpisali, namakati 170 hektarjev. Predračunska vrednost je dobrih 641 tisoč evrov brez DDV, z DDV-om 781 tisoč evrov, ki pa je poračljiv strošek in si bo ga občina poračunala. Zgrajenih bo 8872 metrov cevnih razvodnih sistemov, 119 hidrantnih priključkov. Z temi sistemi bomo prečkali 4-krat vodotoke, 1-krat železnico in 3-krat javne poti. Z obstoječo razširitvijo namakalnega sistema bomo širšim uporabnikom omogočili stabilno pridelavo hrane, intenzivirali proizvodnjo delovno in dohodkovno zanimivih kultur, zato občina, pa tudi upam, da občinski svetniki, kot ste že z DIP-om, bote tudi pričakujem potrdili ta investicijski program in omogočili občini, da bomo, kot sem rekel, do roka avgusta 2019 se prijavili za to investicijo 18 prijavili na javni razpis za dodelitev nepovratnih sredstev. Prezahtevni in predolgi postopki za ureditev vse potrebne dokumentacije tako trajajo že skoraj 3 leta, pa je v nadaljevanju pojasnil župan. Zadeva se sicer zdi zdaj, ko je to gospod Miran Klinc predstavil enostavno, pa ni enostavno. Mi delamo na tem projektu širitve namakalnega sistema, ker je črpališče že narejeno. Pa mislim, da bo zdaj pomalen verjetno 3 leta. Od tega, da smo mogli zbrati služnostne pogodbe, potem pozneje podpisati dejansko še enkrat pogodbe z vsemi potencijalnimi uporabniki namakalnega sistema. Do tega trenutka, da so nam enotno namakalno področje dejansko zahtevali in skladu z zakonom razbili sedaj v 6 namakalnih področij in nam pri tem zmanjšali površino področja, ki bi ga hoteli namakati, tako kot je bilo rečeno, iz 170 na 129 hektarjev. To seveda pomeni, da so iz evropskega vira pripravljene dati tudi toliko manj sredstev, ne? Koliko hektarov so zmanjšali. Zakaj se to počne, ne? In je prav, da to tudi povem, ne? Ker aktualni minister za kmetijstvo, gospod Židan, pogosto govori, kako ima Slovenija velike kapacitete pri predelovali hrane in kako je pravzaprav osnovni ključ rešitve tega problema v namakalni sistemi. Dela pa se seveda obratno. Ne, da bi se pospeševalo, ampak da se zavira. Sedaj smo dobili odločbe,
Zdaj se bomo lahko prijavili na razpis, ki je odprt tam nekje do avgusta, potem dobili sklep o odobritvi sredstev, to pomeni, da je letošnjo leto za gradnjo namakalnega sistema izgubljeno. Ker če bi hoteli leto zgraditi, bi zdaj mogli imeti objavljen razpis za izbor izvajalca. Se pravi, na razpisu že uspešen sklep, da smo dobili sredstva in potem izvajalca podpisano pogodbo, da bi takoj, ko se bo pšenica požela, ko se bo koruza spravila za njo, da bi takoj lahko šli v gradnjo, ker pač namakalnega sistema ne moreš graditi po zraku, ampak moreš se vi zakopavati v zemljo. In tako zgubimo leto za leto in kmeti otrpijo škodo zaradi suše, ki jo pač vremenske razmere prinašajo. Tako da mislim, da sem to mogel povedati, da mi je zdaj malo lažje, ker vidim, da se te zadeve v tej državi nikamor ne premaknejo in še kar je največja žalost, ne, na ta evropska sredstva se z projekte pa vsemi ovirami srečujeta v tem trenutku samo dve občine, to je občina Ormož in pa občina Gorišnica. Druge občine zaradi kompliciranosti postopkov niti nočejo v gradnjo namakalni sistem upite. Mi se s tem seveda trudimo, radi bi, da bi to zadevo glede na specifiko tega področja razširili, ampak država ima zelo, bi rekel, nezainteresiran odnos do tega. Ne bom pa govoril, kaj vse smo mogli v tej fazi pridobivanja dokumentacije narediti. Enkrat je že bil razpis objavljen, ker se nihče ni prijavil, ker nihče ni imel te odločbe, potem okoljevarstveni dovoljeni in tako naprej so razpis takrat zaključili brez prijavljene in ga sedaj ponavljajo. Gre pa tako, kot sem že rekel, za evropske vire, ki tam nekje stojijo, ležijo, pa jih država ne zagotovi tistim, ki bi jih znali, pa to je koristno porabili za nekaj, za neko dodano vrednost, toliko. Na razpis za nepovratna sredstva za širitev izgradnje namakalnega sistema, ki sicer pomeni četrto fazo izgradnje, se je treba prijaviti do 31. avgusta letos. DIP je občinski svet sicer že potrdil na eni izmed preteklih sej. Tokrat pa so svetniki potrdili le še navedene spremembe v investicijskem programu. Druga skrajnost, kar se tiče vode, pa so potem neurja, ki povzročajo veliko škode. Petkovo večerno neurje, ki je območje Podravja zalilo okrog 20. ure zvečer, je največ škode povzročilo v 8 podravskih občinah. Naslednje jutro po neurju je naša kamera zabeležila grozljivo stanje na enem izmed dvorišč v Mihovcih. Neurje, ki se je v petek zvečer razbesnelo v vzhodnem delu države, je z močnim dežjem in vetrom, ponekod tudi s točo, povzročilo precej težav. Veter je odkrival strehe in podiral drevesa. Meteorna voda je zalivala objekte. V občini Ormož je neurje največ škode povzročilo v krajevnih skupnostih Podgorci in Velika Nedelja. O meteornih vodah, ki so zalila kleti stanovanjskih hiš, so poročali skoraj z vseh koncev naše občine. Kar nekaj cest, vse od Gorišnice do Ormoža in Ivankovcev, je bilo poplavljenih ali neprevoznih, zaradi blata padlih dreves ter naplavin. Vodja izpostave uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, Dragomir Murko, je povedal, da je na območju spodnjega Podravja bilo aktiviranih 27 gasilskih društev in več kot 400 gasilcev, ki so črpali meteorno vodo iz hiš in prekrivali odkrite strehe, ter s cest odstranjevali podrta drevesa. Kar nekaj cest je bilo namreč poplavljenih ali neprevoznih, zaradi blata padli dreves ter naplavin. Ujmi primerno so naslednji dan izgledale tudi kleti in dvorišča mnogih domačij totokrog. Ustavili smo se pri Trstenjakovih v Mihovcih. Ja, začelo se malo po 20. uri. Tako je bilo napovedano, da prije veliko neurje. Prišlo je v momente, v roku 10 minut je zalilo kompletno našo imetje, okoli hiše, pa gospodarska poslopja in tudi travnate površine pa z gredami in zelenjavo.
kot sem rekel, v 10 minutah to ni bilo za rešiti, ni se dalo čisto nič rešiti. Ne. To si samo lahko gledal. Zalilo pa je praktično vse prostore. Hleve, kjer imamo govensko živino, tam, kjer so kure, tudi kure so vse se potopile. V stanovanje pa je šlo v klet. Tam pa imamo notri nastavljeno potopno črpalko, vendar tudi potopna črpalka ni zmogla totih količin vode. Nosilo pa je praktično vse. Dvignilo je drva, katera smo imeli pripravljena za kalanje. Prineslo pa je iz dve strani, iz Hendla in iz Velike Nedelje. In to vso nesnago je pobralo, kaj je možno na tej poti. Ne. Pri nas pa je pač odlagalo. Zdaj, na vrtu ni nič koristnega. Ne. To je vse za vstran vreče. Tako da zdaj smo brez vsega. Pravite, da je tudi šahte dvigovalo? Ja, pritisk iz Hendla po kanalizaciji meteorni vod je bil tak velik, da je dvignilo šahte lito železne 70 na 70 je vrglo ven in voda je šla visoko meter po pol. In to se vse zlivalo na našo kmetijo. Je bil mogoče sploh kakšen način, da bi lahko kakšne stvari rešili? Ne, ni bilo. V tistem momenti sem lahko, sam sem bil doma, v tistem momenti sem samo lahko fitez vrgo ven, da ne prišlo do kakšnega kurčlusa. Druge rešitve pa ni bilo. Niti avto nisem mogel z garaže postaviti, ker ni bilo moči odpriti vrat. Tako da avto mi je zalelo do sedežov. Pravite, da se je nekaj podobnega že zgodilo pred dobrim desetletjem? Iz 23. na 24. juni 2008 je bila čisto podobna situacija. Z 2 do 3 cm manj voda. Ne. Drugače pa z isti strani je prišla voda. Ne. Dejali ste, da je bil tudi pri vas danes župan občina, kako lahko rešuje to v prihodnosti, da ne bi prišlo do podobnih zadev? To smo se pogovarjali danes, pogledali smo teren in pač rekel je, ne, da nekaj, da se moglo narediti, nekaj te narava dela svojo ne, in to je lahko za 14 dni se lahko ponovi, tako da nekaj, da trebalo narediti, ne, propuste, mislim, da bi trebalo pod glavno cesto, tu je Ormož pri nas biti propust takšen, kot je bil nekdaj, 1,70 m visok, pa 1 m široki, ne. Najhuje pa je to, da praktično vsak dan gledamo v nebo in smo prepuščeni samemu sebi. Se spomnite o preteklosti, da se je kaj takšnega dogajalo? Ja, nekoč, kaj so pravili naši predniki, da so pač prišle stoletne vode. Ne. Danes o stoletni vode več ne moremo pogovarjati, ne. Ker te vse vidimo, kaj se dogaja. Ne. Mogoče kakšna ocena škode na prvo žogo? Ja, težko je reči, pa škodo oceniti zdaj. Treba zbistriti glave, pogledati vse, kaj je, kaj še da se pokazalo. Na dvorišču smo imeli pripravljene 2,5 leta cimenta. Polovico cimenta je bilo v vodi. Zdaj vprašanje, kaj to bo z tega. Odneslo je, kot vidimo to dol na travniki, v džambo vreči, s paletoj vred, šrot, tako da se lahko ljudje predstavljajo, kakšna sila je to, kaj voda naredi. Ne? Kolikšna bo škoda na objektih, vozilih in v kmetijstvu, bo jasno v prihodnjih dneh. Zavarovalnica Sava je že objavila, da so okrepili svojo ekipo na terenu, ki bo v prihodnjih dneh za prijavo škode po neurju in toči na voljo kar 24 ur na dan. V nadaljevanju pa še v predvolilni čas, ko je na povabilo občinskega odbora SDS na obisku v Ormožu bila evropska poslanka Romana Tomc. Kot predsednica odbora za delo, družino in socialne zadeve pri strokovnem svetu znotraj stranke je med drugim spregovorila o možnih izboljšavah pogojev za življenje mladih oziroma mladih družin.
Evropska poslanka in predsednica odbora za delo, družino in socialne zadeve pri strokovnem svetu SDS-a Romana Tomc se med drugim dotaknila vse bolj zaskrbljujoče teme odhajanja mladih s podeželja oziroma z manj razvitih območij Slovenije. Treba jim bo zagotoviti kruh doma. Zdaj ta kruh pomeni, ali bodo zaživela podjetja in gospodarstvo, samostojni podjetniki. A veste, se to ne pomeni vedno, da je tukaj neka zelo velika tovarna, ki zaposluje 500 ali pa 1000 ljudi. V Sloveniji je itak značilno, da imamo zelo razvito malo podjetništvo, da je to 90% celega gospodarstva in posebej, da se zdaj ljudje v bistvu znajo samo organizirati. Ne? Da se ukvarjajo s kakšno ali turistično ali pomožno kmetijsko ali kakršnokoli dejavnostjo. Skratka, veliko načinov je in to niso več tisti načini, na katere smo včasih gledali tako malo zviška. Ne? Če se je nekdo pa s kmetijsko dejavnostjo ukvarjal, je bil pa, ne vem, v slabšalnem pomenu kmet. Danes je kmet gospod, ko se ukvarjajo s to drobno obrtjo. Ne. To so krasni poklici, ustvarjalni poklici, pa ne samo to, so tudi v bistvu poklici, ki prinašajo prihodek, dohodek, zaslužek. Ne. Ni več samo tako, kot je bilo včasih, da smo v teh velikih podjetjih vsi. Seveda nekaj tudi javna uprava, ki jo v tej državi moramo pač imeti, šole in druge ustanove. No pa bom ob tej priložnosti povedala nekaj, kar doživljam kar naprej od mladih, ki prihajajo v Bruselj na obisk. In rečejo, veste kaj, sej, za nas sploh več ne bo delovnih mest, ker vsa delovna mesta bodo izrinili računalniki, v bistvu modernizacija, digitalizacija, pravzaprav ne vemo, kaj bi, čez dalje manj nas bo prav, treba. Ne? In potem, ker se s tem področjem seveda ukvarjam in rečem, kdo bo pa negoval ljudi, ki so čez dalje starejši, ker rabijo zdravstveno oskrbo, domsko oskrbo, socialno oskrbo. Ne? Ne rečem, da so tukaj vsi poklici naše prihodnosti, ampak na to pravzaprav sploh nobeden ne pomisel. In vsi želijo pač na nek drugačen način, lažji način, ne vem, premikanjem denarja iz enega kupčka na drugega, ne, kaj pa vem, za služkom danes so popularne kriptovalute in takšne stvari. Vsi bi samo z nekaj preprodajo nekaj radi zaslužili. Tako da prosim? Kar? Ja, mislim, da priložnosti je veliko, ne, ampak prav gotovo je pa vlada tista, ki pa ustvarja okolje za to, da se to gospodarstvo ali malo gospodarstvo ali kmetijstvo pa razvija. In ta vlada ali pa še kakšna prej, zdaj poimensko jaz ne bom nobene imenovala, zaradi tega, ker sami veste, kakšno je stanje. Stanje je takšno, kot je in je rezultat slabega dela več vlad. In to lahko z vso zmerno vestjo povem, ker sem sama Ljubljančanka, ne? In sem najbolj kritična prav do Ljubljane in do centralizacije, ker mislim, da je bilo veliko, veliko preveč napora vloženega v zadnjem času, v zadnjih desetletju recimo vsaj, na to, da se Ljubljana še okrepi kot center Slovenije, tudi večina sredstev se tja steka, je urbano področje, tam je veliko tudi delovnih mest, ne? Ampak pač Slovenija ni samo Ljubljana. Ne? In Slovenija je tako zelo majhna, ne? Če gremo malo ven, takoj to postane še bolj relativno. Ne? Več, ko hodeš po svetu, bolj vidiš in rečeš pa, se je neverjetno, kaj se pri nas dogaja, da si v eni tako majhni državi z številom prebivalcem, ki se sploh ne more primerjati z nekimi velikimi mesti, ker nas je manjka za eno veliko mesto. A ne? Poleg tega imamo res take naravne danosti. Včasih se mi je zdelo, da to malo kičasto zveni, ker rečejo, imamo lepe gore, pa morja, pa ravnice, pa to. Ampak, veste, tega druge ni. Tega druge ni, da bi imeli na enem mestu združene take raznolike naravne danosti. Ne?
In jaz verjamem, da se Slovenija lahko gre en fantastičen butični turizem, ker ljudje so pripravljeni zelo, zelo, zelo veliko denarja plača za svoje zdravje, zato, da uživajo neokrnjeno naravo, zato, da jim nekdo postreže na mizo nekaj domačega, a ne? Ker v velikih mestih, ne, ali pa tako bolj v razvitem svetu, ali kako bi temu rekli, pač temu ni več tako in so to nad vse cenjene dobrine. Ampak to jasno ni vse. So še druge stvari. Ampak rabimo eno pametno vlado, ki bo to dala takšne pogoje, da se bomo razvijali. In zakaj bi morali mi sprejeti to filozofijo, kako mlade zadržati, da ne bodo odhajali v tujino delati, v Avstrijo? Jaz mislim, da je to premalo ambiciozen pogled. In zmeram rečem, kako bomo mi takšno državo naredili, da bodo Avstrijci k nam hodili delati. In gospa si zasmejala, pa tamle se nekdo zasmejal, pa vedno se zasmejajo. Ampak a se vam ne zdi, da to moramo mi en premik v glavah narediti? Zakaj pa se mi ne cenimo dovolj? Zakaj pa mislimo, da lahko Avstrijci delajo boljš pa, ne vem, bolj učinkovito? Zakaj pa imajo oni više plače? Zakaj pa ne morajo takšne plače biti pri nas? Ravno zdaj, ko smo bili na Koroškem na obisku, smo bili v enem podjetju, ki ima 120 zaposlenih, je dobavitelj za gumarske izdelke za vso, ampak vso avtomobilsko industrijo. Volkswagena ne najdete brez njihovih proizvodov sploh in tudi vse ostale in oni iščejo ljudi. Ne? In jih ne najdejo. Hkrati pa naši, te iz istega kraja, grejo delati v tujino. Znači, pa kaj je pri nas narobe? Kaj je pri nas narobe, da ste vi tako dobro podjetje, ki nima težav s produktivnostjo, pa s tem, da ne bi dobro delali, preveč imajo dela, razprodani so, dobavitelji jih hočejo, so razvojni dobavitelji, a ne? Znanje imajo, vse imajo. Ne? In pravijo, veste, kje je pri nas razlika? V tistem, kar avstrijsko podjetje lahko delavcu plača, pa to, kar mu mi lahko plačamo. Ne? To, kar stane, enak, ko ne to razložim, enak strošek dela, ne? Naše podjetje da enako delavcu, ga stane enako, strošek podjetja je enak, kot recimo v Avstriji, in je en gospod povedal primer, če delavc stane v Avstriji 2000 evrov svojega delodajalca, delavc ven iz tega dobi 1400 evrov, pri nas pa, če 2000 evrov stane, dobi ven 1000 evrov. In teh 400 evrov je razlike, zaradi katere mladi pri nas nočijo delati, v Avstrijo pa hodijo delati. Kdo pa naredi to razliko? Požrešna država naredi to razliko. V tem je poanta. No. Ampak mislim, da če se bomo tega zavedali, da neko zdravo gospodarstvo v najširšem pomenu, od kmetijstva, veliko, malo, celo gospodarstvo, pač je tisto, ki mora ustvarjati nova delovna mesta. Nova delovna mesta bo ustvarjalo, če bo imelo pogoje, ne? Drugače bo šlo pa ven. Ljudje se bodo zaposlovali in bomo šli naprej. Mislim, vse logika je čist enostavna. Sam ne znamo jo mi v praksi speljati. Ne? Sem pa strogo proti temu, da imamo subvencionirana delovna mesta. Jaz osebno sem strogo proti temu. Naša država, oziroma naša stranka je, bom rekla, zadržana do subvencij. Ne? A veste zakaj? Zaradi tega, ker jaz pravim, subvencije samo takrat, kadar so nujno potrebne, kadar pride do neke nesreče, takšne ali drugačne, kadar tako kot smo imeli brezposelnost, pa je bila res katastrofa, takrat je treba pomagati. Takrat naj država vstop s subvencijami. Potem, ko pa to ni več potrebno, samo stran, zaradi tega, ker te subvencije uspavajo. Uspavajo in potem ni pravega zagona. Ne? Tako kot bomo mogoče potem spregovorili tudi o socialni pomoči, ko mogoče tudi koga uspava in tako naprej. Skratka, ne podjetjem subvencionirati nova delovna mesta, če jih lahko sama ustvarjajo. Jaz sem bila priča temu, da sem gledala programe,
kjer so dajali subvencije za zaposlitev kuharjev in natakarjev. Pa zakaj? To je stran metanje denarja. Kuharje in natakarje iščejo z lučjo pri belem dnevu. Ne? Zato so takšne subvencije, v bistvu bi rekla, lahko škodljive. Ne? Gospodarstvo bo samo vedlo, kaj rabi. Ne? Sam pogoje mora imeti. K temu je gostja v nadaljevanju dodala, da se v Slovenski demokratski stranki zavedajo, da je mladim oziroma mladim družinam treba zagotoviti zadostne finančne spodbude, kot so družinska dohodnina, univerzalni otroški dodatek, davčne olajšave v primeru nakupa prve nepremičnine. Gotovo pa povsod dostopno nego otrok in zadostno število pediatrov, povečanje koncesioniranega varstva in fleksibilnosti pri usklajevanju družinskega ter poklicnega življenja, kar bi jih gotovo zadržalo v domačem okolju. Stranka SDS bo tako glede na rezultat minulih volitev imela priložnost izboljšati pogoje za življenje v naši državi. Upajmo seveda, da se bodo držali svojega programa. Sedaj pa med zlate bralke in bralce iz osnovnih šol na Ormoškem, ki so se minuli teden zbrali na vrtu knjižnice. Medobčinska zveza Društev prijateljev mladine Ormož se je znotraj društva Bralna značka Slovenije pri Zvezi prijateljev mladine Slovenije priključila projektu Zlata bralka, Zlati bralec in s knjigo tudi letos obdarila najboljše bralce iz osnovnih šol v občinah Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž, ki so vsa osnovna šolska leta brali za bralno značko. Gost na prireditvi, ki je potekala na vrtu Ormoške knjižnice, je bil pesnik in reper Denis Žuran, ki je predstavil svoje aktivnosti, predvsem pa svoj pogled na pomembnost branja. Navdušil pa je tudi z repanjem. Nova melodija za možgane, nova pesem, ki zadane je bez duše prodane, ki izvajo rep reklame skopim radio, ker se predvaja sranje brez pomena, sami smo rešitev vsakega problema. Včasih svet je čuden, včasih sem čuden jaz, včasih uživam v zmagi, včasih nas uči poraz, to ni navaden rep, čeprav repam iz navade, daj mi mikrofon pa bit, pa repam ti za džabe, ma kake blokade, podrerem eno za drugo, hvaležem vsakemu, ki mi pomaga, vrnem vsako slugo, pote reko sledi sanja, ne pusti, da se zgodi ko meni, 30 let je minilo, pa sem svetu izgubljeni, delam to, kar delam, pa ljudje se ti smejijo, a vem, da če me ne ospe, sanje mi spozijo, lahko delo bom na karieri, dokler se še teži. Letos so zlate bralke in bralci prijeli knjigo Barš Kons, Srečka Kosovela, ki jo je uredil Igor Saksida, ilustriral pa Damjan Stepanič. Gre za delo, ki je dobitnik nagrade Slovenskega knjižnega sejma za najbolje oblikovano knjigo v kategoriji Leposlovje poezija. Gotovo pa bo prejemnikom lep spomin na osnovno šolsko branje. V vseh šestih osnovnih šolah je bilo skupaj 39 zlatih bralk oziroma bralcev. Na osnovni šoli Ormož 7, na osnovni šoli Središče ob Dravi 2, na osnovni šoli Ivankovci 10, na osnovni šoli Velika nedelja 6, na osnovni šoli Sveti Tomaž 8, na osnovni šoli Miklavž pri Ormožu 6. Vrt Ormoške knjižnice se je tudi tokrat izkazal kot prijeten ambient za eno takšno pestro prireditev. Ja, letos smo že drugič tukaj v knjižnici Franca Ksavra Meška Ormož. Tako kot ste rekli, je tale ambient resnično prečudovit za takšno našo prireditev, kot je današnja. In letos imamo 39 zlatih bralcev iz naših šestih osnovnih šol. Kako pa Zveza društev prijateljev mladine, kako to, da ste sploh vi tu zraven, da ste nekako vzeli to pod svoje okrilje? To je v bistvu projekt, ki je pod okriljem Zveze prijateljev mladine Slovenije in društva po celotni Sloveniji pač izvajamo, kakor si zamislimo sami, to vrstne prireditve. Kako pa spodbujate po šolah, recimo kako se spodbuja na splošno branje po šolah? Ja, opažamo, da je res... S časoma, torej vedno manj otroki zelo rado poseže po knjiga, tako da si želimo vsi, da bi jih bilo vsako leto več. Tako da učitelji po šolah se različno lotevajo tega in eni uspeva drugim torej malo manj, tako da vsi pa si želimo, ja, da bi jih bilo čim več.
Vsekakor je torej ta projekt Zlati bralec verjetno tudi s tem namenom sproveden. Vsekakor in Zlati bralci, torej otroci, ki 9 let osvojijo bralno značko, dobijo eno knjižno nagrado, torej kot nagrada za vesta trud, ki so ga 9 let vlagali v branje. Denis, zakaj se ti zdi prav, da mladi berejo? Predvsem iz mojega vidika, kot rečemo glasbenik, ustvarjalec, zato da širijo svojo notranjo duševno plat, da širijo svoje besedišče in pa da skozi knjigo in pa skozi branje na nek način tudi odkrijajo sami sebe. No, to pomeni, da je najbrž, da so najbrž te besede tudi sporočilo vsem tem današnjim nagrajencem. Vsekakor, tu so dansko prišli učenci, ki rade volje berejo, ki so prebrali vse knjige, ki so dansko bljena se s nami v zadnjih letih, kar dokazuje, da imajo to voljo in zagnanost, tako da taki način razmišljanja se tudi podpira in z veseljem se odeležim takega dogodka. No, kaj pa to glede na to, da so vse te knjige predpisane, recimo, ne? Bi bilo morda prav, da so nekako bolj prosto, da bi jih prosto lahko izbirali bralci? Vsekakor se mi zdi, da bi do neke mere moralo biti tako, da bi, se pravi, učenci si lahko izbirali. Menim, da neki prostor za ta manever že imajo. Je pa tako, ne, zdaj čist prostega sloga pa tudi ne moremo narediti. Učenci lahko berejo v svojem prostem času ta dela. Se pravi, neka rdeča nit vsega pa pač mora biti. Ne. No, v današnjem pogovoru si povedal, da si v srednji šoli bral predvsem klasike. Ne? Kaj so ti ta klasična dela dali, recimo, kako so ti pomagali izoblikovati in osebnost in morda tvoj pogled na književnost? Ja, predvsem, tako bom rekel, začel sem z klasiki, kot so Hemingway, Byron, potem Shakespeare in podobno. Zatem sem prvo kot prvo nadgradil angleški jezik. Veliko je bilo neznanih besed, ki sem jih na ta način dansko odkril. Razširil neko splošno znanje o tem in pa dobil nek pogled poetov, ki so mogoče pisali že kar nekaj stoletij pred mojim časom, da vidim, kako oni razmišljajo, kaj je že v tistem času bilo popularno in potem neke njihove ideje, za katerimi sem se poistovetil, prenesti v svojo delo in mogoče modernizirati zadevo in dansko uporabiti to v svojih umetniških dansko delih. Kljub morda mikavnejšim, modernejšim tehnologijam, ki so sicer preplavile svet, pa je glede na osvojene titule Zlata bralka oziroma bralec le še kar nekaj mladih, ki pa radi berejo. In kar nekaj vzrokov je, zakaj? Ja, pa zato, ker se iz tega tudi dosti naučimo, pa različne teme so, pa v branju tudi uživljamo. Glede na to, da si zlata bralka, pomeni, da si prebrala vse knjige, da si tekmovala torej za bralno značko in ti ni bilo težko, ti je morda to bilo odveč ali te je veselilo zraven vsega učenja, kar ga imate? Ja, včasih mi je bilo odveč, samo pač, ko sem šla k branje, so bile knjige dosti krat zanimive, pa sem tudi fes uživala branje. Kam hodiš v knjižnico? Zdaj pri Svetem Tomaže, ko so knjižnice tam naredili, drugače pa tudi Vormož pa v Ljutomer. Čestitke! Hvala! Kaj bi ti svetovala vsem tistim, ki so nekoliko leni za branje? Ja, mislim, da bi vsaki moral pač priti do neke knjige, kaj ga pač veseli, pa bi moral prebrati, ker enkrat, ko to prideš, je dejansko zanimivo, pa nekaj svoj svet prideš. To pomeni, se poglobiš, začneš, potem pa več ni težko, ne? Ja. No in koliko knjig ste pravzaprav prebrali v teh letih, kar se tiče bralne značke? Se spomniš, kakšna je bila to številka? Oh, veliko. No, koliko recimo na leto? Na leto zdaj pri bralni znački okoli 5 knjig, potem pa še pač štejemo domače branje, pa če še kaj zraven za prosti čas. No in kaj recimo najraje bereš? Moja najljubša knjiga je v bistvu Deček brez imena, ker mi je všeč, kakšno je bilo dogajanje tam, ni mi všeč, pač kruto je, pa se mi zdi, da bi se morali ljudje zavedati, kakšen je svet.
In ti bo današnje priznanje torej tudi vzpodbuda, da še boš brala vnaprej? Definitivno. Jan Toplak, katera knjiga, ki si jo prebral v teku svojega osnovnega šolanja, je bila tebi najlepša? A moja najlepša, to pa mogoče Pet prijatelja, pač takšna zbirka tudi, pa sem videl, da sem vse knjiga tudi vem prebral. Zdaj ta, kar kao pustolovčino govori, pa pač kako se med seboj razumevajo, pa tudi z odrasli, pač mladi odrasli, pa pač tudi zdaj tega, kar so mi dogodivščine všeč. No in zakaj se ti zdi prav, da mladi bere? Zdaj tega, ker ker si širimo besedni zaklad prvo kot prvo, ker to nam potem pomaga tudi pri nadaljem življenju, potem tudi pri, naprimer, pri pouku, naprimer pri slovenščini, ko pišemo razne spise, ter tudi, če kdaj kaj, naprimer, improviziramo na kakšnih nastopih, nam prav pride kakšne. Se ti zdi moderna, vsa ta moderna tehnologija lahko sploh nadomesti knjige, klasične knjige? A knjiga pa ne mora nadomestiti, se meni zdi. Naprimer, lahko strani zelo veliko, naprimer besedil pa vsega, samo ne mora pa ti dagati takšnega občutka, kot imaš naprimer pri branju knjige. In kaj ti pomeni to današnje priznanje, Zlati bralec? Ja, to mi zelo veliko tudi pomeni, ker naprimer, ko bom že starejši, pa bom potem to priznanje gledal, si mislil, wow, pa sem teh 9 let sem veliko bral, pa pač ponosen tudi na to. No, gotovo ti je to tudi vzpodbuda najbrž za branje naprej. Ja, tudi spodbudam. Zdaj, ko sem vse te 9 let prvo smo brali kakšne za otroke, potem pa se vse do 9. razreda se to stopnjevalo. In potem sem pač veliko različnih knjig smo potem, razne zvrsti smo brali in potem pa tudi spodbudilo k branju pač širše literature. Gotovo, da so to mladi ljudje, ki bodo še naprej z veseljem brali in se tudi tako širili obzorja. Med mnogimi prijetnimi prireditvami v minulih dneh je bila tudi prireditev Živžav, ki jo ob zaključku šolskega leta pripravlja vrtec Ormož. Prireditev je v bistvu bila namenjena mini maturantom. Prireditev z naslovom Živžav predstavlja zaključno prireditev v vrtcu, ko se staršem predstavijo vse skupine, ki delujejo v vrtcu. Prireditev je potekala v Ormoškem domu kulture in gotovo, da so starši dvorano napolnili do zadnjega kotička. In dejansko je bilo kaj videti. Otroci so s svojimi vzgojiteljicami pripravili pester enourni program, kjer so prepevali in pripovedovali o delu in bivanju v vrtcu. Zaključek šolskega leta seveda pomeni tudi zaključek bivanja v eni od skupin in seveda napredovanje v višjo skupino.
del Živžava pa je bil namenjen mini maturantom. Letos je v Ormoškem vrtcu 40 tistih, ki se na jesen odpravljajo v šolo. Mucaš veliko torbo ali pa najboljša kar kufar. Ja, kaj pa te imaš ti to za nekšno revčino na hrbtu? Da ja ne misliš se niti prvi razred. Ej, te je gliza, da ste veliki, jaz za sendvič odredjam. Za sendvič. Ema mi je rekla, da šole fej slabo kuhajo. Plačem pa res, da ne moram biti. Kaj diši, boš povohnila? Ja, res sem diši. Kaj pa boš pisal to vse, kaj bomo se večili? Glejte, jaz si ne trebam nič pisati. Jaz bom vse slanja sem notri. Moj rukzak res se ne je veliki. Ja, pa moja glava teko bolj placa. Kje ko češ? So zapeli mini maturanti in dokazali, da so pripravljeni na nove izzive, velike torbe in seveda nova znanja. Pa še v Ivankovce se odpravljamo, kjer so pripravili zaključno prireditev športno-gibalnega projekta Mali Sonček, v katerem sodelujejo vrtečevske skupine Maurice, Sončki in Žogice. Zaključek programa so pripravili na športnem igrišču v Ivankovcih, kjer so malčki pokazali vse, kar so se v okviru programa naučili v teku šolskega leta. Sicer pa je višek dogajanja bil podelitev medalj in priznan na koncu. Program Mali Sonček je namenjen otrokom od 2. do 6. leta starosti. Drži, številne aktivnosti, torej vrtcu, narekujejo zaključek šolskega leta, prav tako tudi v šoli. Številne so povezane z športom, z aktivnostmi, povezane tudi z gibanjem in to nas še posebej veseli. Kako ste zadovoljni s tem šolskim letom, ki je pri koncu? Načeloma moram reči, da sem zadovoljna, naše vzgojiteljice prav tako, tudi naši učitelji, z učenci in otroci v vrtcu tudi. Vsako šolsko leto si poskušamo vedno znova in znova postaviti svoje vrstne izzive. Na športnem področju smo torej bili izjemno uspešni v smislu tega, da čim več otrok gibalno opismenimo, tako v vrtcu. Seveda posledično so potem razno razne medaljice, pohvale, nagrade, prav tako tudi na šolskem nivoju, prav tako smo bili še z enim učencem na državni nivo. Pa vendar torej ne štejejo samo torej medalje, priznanja, nagrade, ampak predvsem to, da vidimo, da so otroci, učenci bolj gibljivi, da se radi gibajo, da se stopnjuje nekako ta energija, pristop do pravilnega gibanja in s tem naslovom pač mislim, da je tudi dobra popotnica za vse življenjsko učenje teh gibanja kot takšnega in seveda potem tudi zdrav način življenja, ki pogojuje prav tako gibanje. Z gibanjem otrok zaznava in odkriva svoje telo, preizkuša, kaj telo zmore, doživlja veselje in ponos ob razvijajočih se sposobnostih ter spretnostih seveda, pa seveda gradi tudi zaupanje vase.
Gibanje daje otroku občutek ugodja, varnosti, veselja, skratka dobrega počutja. Projekt Mali sonček otroka nagradi z nalepko za vsako opravljeno nalogo, za opravljeno stopnjo programa pa s priznanjem ali medaljo. Eno ali drugo so si prislužili vsi. Kajti skozi celo šolsko leto smo se veliko gibali, veliko športali v vrtcu. Ne samo v vrtcu, tudi doma z vašimi starši ste se veliko gibali, športali. Zato si prislužite danes posebno priznanje pa medalje. Pa bomo kar klicali po vrsti, pa kličemo tiste ta najmanjše. To je Tanaja, pa Lan, bravo, Dara, evo medalja. Jo je, to je najbolj super. Brez enega. Bravo, a Lana pa ni, evo pa še slika. Tako je, še jaz. Tudi mi dva bosta prišla na vrsto. Ja, reči, jaz pa še niti ne stojim. Evo, to ja? Tako fantiča. Bila sem zraven. Kako da bi mogli imeti vi? Malo korite, malo korite. Nikolaj. On. Če se on ne, te sa njih še. Naše igralnice. Bravo. Še ena slika. Anže. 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 Bravo, jaz vam Anže čestitam, Anže, izvoli. Tako lahko primeš, ja? Tak, si primite, kada vas poslikale, tak. Tak, Kaja, ti si tudi obrnil. Super. Tak, Matej, idite se tja usedite na preprogi, kako stojite. Mama! Bravo, čestitam, vi to je tvoje, mi božjega sončka, primi si. Primi se. Bravo. Lepo tak drži, ka bodo poslikali, lepo. Tim. Ne, mamete, ta slika, vidiš, da se nas nehne, mamete. Mamete, pogledaj. Ema, idi se usediti. Ja. Redo? Jakob, jedi Jakob, evo. Ne, zgi, tak si lahko obrneš. Mi tudi gledam, ja, tako. Čestitam. Kole. Bravo, pa si jim gledaš. Bravo! Tam. Vidite okoli, ja? Opa! Maj na sredini, ja? Čestitke. Desna roka, čestitam, Timi, bravo! Pa tak filmeš lepo, super, pa se sem pogledaš. Bravo! Čestitke. Lepo se prime za sliko. Bravo. Martin, idi sa Mihael sede. Opa. Bravo. Bravo. Pa pride. Urška ti tudi. Ja se usedeš. Jaka. Ja. Evo, bravo. Teja. Čestitam. Bravo, izvoli. Bravo. Lepo ti sigur drži tak. Tako. Čestitam, izvoli. Pa pokažite, da ima se obrne. Ja? Bravo! Pa tam, bravo, izvoli. Bravo! Tanaja pride. Sedi se pojde, izvoli. Bravo, Matej, ne, tu ni nalepka. Sem pogledaš? Bravo! Grega, bravo. Ti si Grega? Bravo. Pogledne se malo. Bravo. Takšna, lepo, ne? Bravo! Še se nasmej malo, Žanđan. Malo še stani, da te poslikamo, ne? Dajmo, dajmo, bravo, še enkrat, super. Vsem pogledaš, bravo. Prijatelje bi še zaploskali, ne? Prav je, da prijatelje pa Rok, petek. Pa vsem pogledata. Še ploskamo, bravo. Super. Čestitke čisto vsem. Program Mali sonček je sestavljen iz štirih stopenj. Mali sonček modri za otroke od 2 do 3 let starosti. Mali sonček zeleni za otroke od 3. do 4. leta starosti. Mali sonček oranžni za otroke od 4. do 5. leta in mali sonček rumeni za otroke od 5. do 6. leta starosti.
Danes je en poseben dogodek, to je zaključek malega sončka v vrtcu Ivankovce. Takšno tradicijo imamo zdaj že 600 leto. Za takšen dogodek povabimo vedno enega mladega nedobudnega športnika. Letošnjo leto smo se odločili, da povabimo rokometaše. Kateri športi vse sodelujejo danes otroci in pa starši? Predvsem smo se danes odločili, da izvedemo dejavnosti z športi z žogo, to je odbojka, potem rokomet, tenis in pa nogomet na travi. Kako so otroci zadovoljni, kako starši, kakšni so odzivi? Meni se zdi, da zelo dobri odzive. Otroci so z navdušenjem sprejeli te igre, še posebej je všeč, ker je vključena žoga. Tako da jaz mislim, da je en lep dopoldan. Glede na znanje videnih po postajah, kar veliko se ukvarjate tudi športnimi dejavnostmi v vrtcu že. Tako, športne dejavnosti in gibalne dejavnosti potekajo skozi vse šolsko leto. Otroci se potem svoje dosežke beležijo v svojo knjižico malega sončka in potem na koncu kot en lep zaključek vsega tega še kakšna diploma ali medalja za na konec za njihov dosežek. Prav to sem želel povedati, da bo zdaj tista pika na in pa največje veselje prav to. Podelitev, priznan, diplom. Tako, to je čisto na koncu, potem podelitev diplom in medalj. Čisto vsakemu otroku, se pravi vrtcu nas je 46, res je, da najmanjši otroci, to so stari do enega leta, niso mogoče deležni tega, so deležni današnjega dne, se pravi zaključka, ampak bodo prav tako dobili eno posebno malo nagradico. Posamezne stopnje programa se med seboj dopolnjujejo, povezujejo in nadgrajujejo starostjo otroka. V projektu so sodelovale skupine Maurice, Sončki, Žogice, na zaključni prireditvi pa so se jim pridružili razen vzgojiteljic oziroma strokovnih delavk, tudi ravnateljica šole in seveda starši. Posebni gostje na zaključku pa so bili rokometni trener Uroš Krstič ter kapetan mladinske reprezentance Tilen Kosi in trener mini rokometa Nino Ulaga. Vsi trije člani rokometnega kluba Ormož. Otrokom so predstavili rokometni klub Ormož, način dela v klubu in potek vzgoje od najmlajšega do vrhunskega rokometaša. Vzgoje, ki sta je znotraj rokometnega kluba Ormož, bila vse od rosnih let deležna tako Tilen Kosi kot Nino Ulaga. Enako živahni in polni ustvarjalne energije pa so kljub zaključku šole tudi ormoški osnovnošolci. Skupaj s svojimi učitelji so pripravili mjuzikel z naslovom Ana in navdušili polno dvorano ormoškega doma kulture. A sem slišala petje? Prav! Če pa ste že vsi budni, pa stanite! Gremo! Pospravite ta svinjak! Oblecite se! Soba mora biti brezhibno pospravljena še pred zajtrkom, svinski drekci! Ali pa bodo letile glave? Zredimo čije, pravi še čvali v roči! Če se tla ne bodo svetila, vam bo trda predla. Je to jasno? Jasno, gospahe. Kaj rečemo, Ana? Rada vas imam, gospahe. To življenje težko je, to življenje težko. Po premieri je sledila še ena predstava, ki je prav tako predstavljala presežek med vsemi prireditvami, ki jih v teku šolskega leta pripravijo osnovnošolci s svojimi mentorji. V bistvu pa je tokrat šlo za odlično medgeneracijsko sodelovanje. Poleg učencev vseh razredov oziroma članov gledališkega in plesnega krožka na šoli ter učiteljev so namreč v mjuziklu nastopili tudi starši. Mentorici mjuzikla sta bili Aleksandra Kociper in Sanja Miškovič. Miškovičeva pove, da se jim je glede na celoten trud po uspešnih predstavah odvalil kamen od srca.
Tako zelo velik kamen se mi je odvalil od srca. Moramo reči, da je ta trud naš poplačan, da smo zelo veseli, da so čustva tu v glavnem super. Vse se je izteklo tako, kot smo načrtovali in res ne bi moglo biti boljše. To je bila druga igra, če mogoče primerjate prvo in drugo, katera je bila boljša? Ja, vsaka po svoje zelo zanimiva in posebna, tako da kar obe zelo vredo. Prav zanimivo je bilo videti, da ni bilo neke treme med učenci in pa učenkami. Zdaj mogoče res ne več. To je v bistvu bilo vaj čez celo šolsko leto, tako da so zdaj učenci že zelo navajeni nastopati, pa tudi učitelji. Verjetno pa, ko je padel zastor, so že padale ideje o kakšni novi zadevi v naslednjem šolskem letu. Zdaj najprej malo, da se spočijemo od tega, ker je bilo res ogromno dela. Naslednji teden potem igramo še za učence naše šole. Za naslednjo šolsko leto pa mogoče res kaj novega in zanimivega. Za konec, koliko učencev, učitelje, učiteljice je sodelovalo pri tem projektu? Ja, kar veliko, kot smo lahko videli. Učenci so bili od 1. do 8. razreda, prav nam je prišla tudi tehnična pomoč, pa tudi učiteljice, učitelj in gospod Peter Kirič seveda, tako da vsem najlepša hvala iz srca. Dvomite? Seveda dvomim. Ja, kaj pa tale punčka? Kdo? A ni rjavo laska mogoče? Ana, ja. Ne bom vam všeč. Ne bo vam všeč. Zakaj ne? Bijanka je. Smešno. Nič ni smešno. Smešno, Ana. A bi želela en teden preživeti pri gospodu Oliverju? Ona, zelo, zelo, zelo. Evo, stavite konje. Lahko dobite katerokoli smrtne oziroma otroka iz te sirotišnice, samo njene. Smrtja se mora naučiti, kje je njeno mesto, preveč predrzna je. A gospod Oliver pa ima rad. Predrzne otroke. Res, veste kaj? Kaj? Stavim, da je vaše upiranje povezano z odborom. Prav zadnjič sem slišala, koliko ljudi bi rado imelo vašo službo. Je to res? Ja. Jo, zdaj pa res ni pravi čas, da človek ostane brez službe. Prav, se vidimo čez en teden. Joj, ja. Hvala lepa, hvala lepa. Ja. Pridi, Ana. Na svidenje, na svidenje, svidenje. Kaj pa greš? Greš? Fuj, fuj. Ana? Gdje grem? A greva? Joj, kdo so to? Adija. Adija. Joj, koliko? Sve še bom vrnila. Pridemo do vas. Hvala. Pridemo do vas. Vse bom prinesla darila. Ja, vsi dobite darila. Adijo. Osnovna zgodba, ki jo pripovedujejo tako z govorjenjem kot petjem in plesom, govori o deklici Ani, ki živi v sirotišnici in ima samo eno željo. Želi si, da bi jo nekega dne prišla iskat starša, ki sta jo tako kot dojenčico zapustila. Zgodba je prepletena s paleto čustev, ki gledalce zagotovo ne morejo pustiti ravnodušnega. Gotovo pa gre za odličen umetniški pristop in seveda neprecenljivega truda, ki so ga v predstavo vložili vsi skupaj. Thank you.
Čakam, daj sem, hitro. Ne. Daša, daj sem, takoj! Takoj! Ja, ja. Ja, ja. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Moje ime je Olja. V Ani bi se rad pogovoril z vami. Res, a bi jo radi mogoče vrnili ali se celo pogodili? Rad bi jo posvojil. Res, je potem pa kar naprej stopiva v mojo pisarno, gospod Oliver. Tako prejdiva v bistvu, kaj lahko storim za vas, sedite, prosim. Ja, povejte. Overenček, izvolite. O, bog, je pravi. Vsi moji čeki so pravi. Joj. Podpišite. Vam lahko mogoče razkažem moje prostore. Podpišite, prosim. Veste, vam lahko ponudim pijačo. Ime in priim. Veste, zelo suh, Martini, naredim. Kar tako podpišite, prosim. In spečem slastne kolačke. Podpišite, prosim. Ja, pa kam se vam tako mudi? Ob enih imam pomembnejši sestanek s svojimi poslovnimi partnerji. Kaj res? Škoda. To je našel moj... Kaj je to? To? Ja. Večere preživljate v beznicah. Sledili ste mi. Zanemarjate otroke. Ja, pa to ni res prav. Lepo skrbim za nje, res prisežem. Zabirate jih v srambo. Ja, pa tam uživajo. Kradete jim božična darila. A res ne bi pijače. Kleče plaziti morajo. Medtem, ko si vi kupujete koralje. Podpišite. Ne bom podpisala. Gospa H, če ne podpišete, vam zagotavljam, da vas bom spravil v ječo. In tam boste ostali do konca svojih dni. Podpišite. No prav, pa bom. Ribaj! Ne, tu notri še pogledajte. Pa ni pošteno, da se moramo tako mantrati za ta drubiš, medtem ko ima ona milijarderja. Ja. Tu notri, pogled, tu. Ni pošteno, da revni smo brez vicka, a nje lepo je. Razvaj! Ni pošteno, da siti smo življenja, denarja manjka, a njega ne. Thank you.
šport. Med drugim smo obiskali nogometno tekmo med Ormožem in Rogoznico, kjer so se Ormožani na dostojen način zmago poslovili od nogometne sezone. Sledi pa še nekaj novičk iz rokometnih terenov. Ljubiteljice, ljubitelji športa, lep pozdrav! Nogometaši v Ptujski superligi in prvi medobčinski ligi Ptuj so končali se sezono 2017-2018. V superligi so razočarali nogometaši Središča, ki so s 16 osvojenimi točkami zasedli zadnje 10. mesto in bodo novo sezono začeli ligo nižje. Ekipa Središča je na 22 tekmah dosegla 5 zmag, en remi in doživela 16 porazov. Krepko premalo za obstanek v ligi. Ligo nižje so Ormožani končali na 6. mestu. 9 zmag, 3 remiji in 10 porazov je izkupiček Ormožanov v prvi medobčinski ligi, kjer je prvo mesto suvereno osvojila Skorba s 53 točkami. 23 točk manj so zbrali Ormožani, ki so v zadnjem 23. krogu s 3-1 premagali Rogoznico in jo prehiteli na lestvici. Za našo kamero smo bili prisotni na tekmi v Ormožu, kjer so se gostitelji od svojih navijačev postavili kot se spodobi, za zmago. Po prvem polčasu ni kazalo na zmago domačih, saj so gostje iz Rogoznice na odmor učili z golom prednosti. V 33. minuti je mrežo Jana Kuhariča zatresel Boštjan Golo. V drugem polčasu so Ormožani praktično v 10 minutah zlomili odpor Rogoznice. Za izenačenje je v 57. minuti poskrbel Žan Šuen. Za vodstvo Ormoža z 2-1 je zadel Klemen Zlatnik v 65. minuti. Slednji je bil uspešen tudi 3 minute kasneje, ko je zadel za končnih Ormož-Rogoznica 3-1. Začeto trenerja Roberta Javšovca so proti Rogoznici zaigrali Jan Kuharič, David Vrbančič, Boštjan Ivanoša, Rok Lah, Klemen Zlatnik, Dominik Križanec, Darko Šincek, Žan Šujen, Gašper Rajh, Uroš Job in Nejc Šulek. Priložnost za igro sta dobila še Aleš Belec in Žan Kuciper. Kot smo že poročali, so prvaki prve medobčinske lige Ptuj postali nogometaši Skorbe, ki so imeli kar 12 točk več od drugovrščenega Boča iz Polčan in 15 točk od tretjovrščene Grajene. Ormožani so s 30 točkami bili 6, Rogoznica 7, Tržec 8, Dornava 9 in Polskava zadnja 10. V naslednji sezoni lahko pričakujemo, da se bo ekipa Ormoža ob izjemnih pogojih, ki jih klub ima, borila za napredovanje v ligo više. Vse ostalo bo veliko razočaranje. Rokometaši Jeruzalema, ki za Celjem, Gorenjem in Trimom imajo najdaljši staž v elitni druščini, so sezono 2017-2018 končali na 8. mestu državnega prvenstva. Ekipa iz Ormoža bo v novi sezoni že 16. zapovrstjo nastopala v prvi A državni rokometni ligi z željo, da končno ujame uvrstitev v ligo za prvaka. V Ormož se je iz Maribora vrnil David Bogadi, ki bo pomemben mož v obrambi Jeruzalema, ob tem si bo Bogadi delil minutažo na levem krilu z mladinskim reprezentantom Dominikom Ozmecom. Zaenkrat sta potrjena odhoda Jaše Rajšpa, ki se je odločil, da konča športno pot, in Gala Cirarja, ki se je po dveh sezonah na Hard Eku odločil, da svojo pot nadaljuje v Trebnjem pri Trimu. Odhod Cirarja ne bi smel biti prehud udarec za Vinarje, saj imajo na desnem krilu kar nekaj zanimivih in kvalitetnih domačih igralcev, kot so Boštjan Žižek Cvetko, Tinček Hebar, Luka Volč in Anžej Šoštarič. Tako bo ekipa Jeruzalema v novi sezoni še bolj ormoška, kot je bila v minuli. Vratarji ostajajo Tomislav Balent, Matič Šulek, Gregor Fekonja, Žanfir Šeruga. Vse bolj na vrata članske ekipe trka kadet Aleš Zemnič, ki je pri letniku 2002 skupaj z Denisom Škrinjarom tudi na širšem reprezentančnem seznamu. Nosilci igre ostajajo izkušeni kapetan Bojan Čudič, potem bombarder Rok Žuran, krožni napadalec Daniel Mesarič in pa David Bogadi, ki se torej vrača iz Maribora. Trener ostaja Saša Prapotnik, ki bo v prihodnosti v veliki meri računal na izjemno mlad in kvaliteten kader doma vzgojenih fantov, kot so Tilen Kosi, Dominik Ozmec, Boštjan Žižek Cvetko, Tinček Hebar, Matej Nidorfer, Anži Šoštarič, Luka Volč, Žak Ciglar, Gašper Hebar, Teo Šulek, Aljoša Munda in še marsikdo drugi. Seveda ne smemo pozabiti na igralca, ki bo sta v prihodnosti vse bolj in bolj prevzemala glavno vlogo ekipe. To sta Jure Kocbek in Frano Vujović. Slednji je med vsemi igralci v minuli sezoni naredil največji napredek v igri in le upati je, da bo tudi v novo sezono skupaj s soigralci štartal motiviran za delo preko svojih meja.
Zdaj je pred ekipo več kot zaslužen odmor po naporni sezoni. V novi sezoni pa bomo po dveletnem premoru znova na Hard Eku gostili ekipi Celja in Gorenja, ki bosta od samega začetka sezone štartala s preostalimi ekipami v državnem prvenstvu. V ormoškem klubu menijo, da je to za razvoj slovenskega rokometa eden izmed ključnih dejavnikov. Celjani in Velenčani so še vedno velik magnet za publiko, saj za Ormoško, ki bo do zadnjega kotička napolnila dvorano v Ormožu ali pa mogoče celo znova v Ljutomeru. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino, v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi na Ptujski cesti 8 v Ormožu. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi vas v svoj modni atelje vabi vsak dan med 8 in 16 uro ali po dogovoru na telefonske številki 041 317 339. Sem Tim Gajser, sem član AMZS. Kaj pa vi? Ker si car, naj ti bo za varnost mar. Izbira je tvoja. Se vidimo na Vranskem. AMZS, pravi prijatelj. To je bila 824. oddaja od Trip Ormoža. Seveda dogodkov ne bo zmanjkalo, tako da se nam pridružite tudi čez teden dni. Pa tudi sicer vsak večer ob 20. uri pripravljamo kaj novega. Vse dobro vam želimo in srečno do prihodnjič.